Prednost varstva pri starih starših je v tem, predvsem v tej emocionalni, čustveni komponenti, torej otrok stare starše pozna, je na njih navezan, največkrat se pri njih dobro počuti, tako da to počutje otroka je zagotovo ena pomembna stvar pri varstvu, recimo vrtcu in tako naprej. Vemo, da je neko obdobje, ko se otrok navaja na varstvo, vrtec in tako, sploh pa če je otrok manjši. Torej to varstvo pri starih starših je zagotovo v redu, če sploh pa recimo mogoče v tem prvem letu po končani porodniški, torej med starosti med enim in drugim letom, ko recimo je otrok še zelo navezan na mamo, pa lahko pač lažje premosti to starimi starši. Seveda super je, če je možnost pri starih starših, da se otrok srečuje še s kakšnimi drugimi otroki, ne? Tako da imamo to kombinacijo še te socialne mreže in tako, zagotovo ni nič narobe s tem, ne? Tudi stari starši so lahko kvalitetno varstvo, s tem, da pač je treba, ne, se potruditi, da se spodbuja otrokov razvoj, da se z otrokom pač počne različne stvari in če se da, pač mu omogočiti druženje še s kakšnimi drugimi otroki.